Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. Trikrat dvojni vej, pika, zarolaj, pika si. Na tvoja spletna stran pozdravi obiskovalce z besedami: nekoč so skupaj živeli babica, dedek in vnučka. Babica je skrbela za vnučko, dedek pa je pisal pesmi. Vnučka si seveda ti, ne, dedek pa je bil Frane Milčinski Ježek. Kakšen dedek je bil? Kakšne spomine imaš ti nanj? Moj dedek je bil zelo prijeten in topo človek, ampak krati tudi zelo zadržan in zelo tih človek. Ampak takrat, ko je imel pač svoj dan, ne, on je bil tudi zelo bolan in v bistvu takrat, ko ni bil bolan, ko se je dobro počutil, se je zelo rad z mano pogovarjal. In pri njem je bilo všeč zato, ker nobena beseda pri njemu ni bila brez pomena. Ne. On je povedal ali nekaj zelo tehtanga, ali pa ni rekel nič. Ne. In to je mogoče nekaj, kar najbolj cenim ali pa spoštujem tudi na splošno pri ljudeh. Danes bi, če se ne motim, ne praznoval 98. rojstni dan. Verjetno ta koncert nocojšnji v City teatru ni bil izbran čisto po naključju, ne, kar se datuma tiče. Ja, res je. In imeli smo veliko srečo, da je takrat, ko sem poklicala v City teatr, da je prav ta datum bil še prost, ne, glede na zasedenost njihovo. In zelo sem vesela, da smo lahko še na ta način mogoče počastili ta dan in mojega dedka. Kdaj pa je v tebi zrasla želja, da bi uglasbila pesmi, še neobjavljene pesmi svojega dedka? To, da bi neobjavljene, to recimo 4 leta nazaj, recimo približno, ampak nekako sem si pa tako že v otroštvu zelo na tiho želela, da bi lahko kdaj interpretirala njegove pesmi, ker sem pač občudovala druge interprete, ki so to počeli, in sem si nekako to želela. Pa je bil težak ta jagodni izbor? Vemo, da je Ježkov opus ogromen, da je napisal ogromno lepih pesmi. Kako si potem ti izbrala teh 13, ki so se znašle na plošči Še ena pomlad? Predvsem je bilo težko reči, ne, te ne bi zdaj, ne, tako, ne, te, ki so bile ja, ni bil problema, ne. Ampak dejansko je šlo za to, da nekako v tistem času sem se verjetno tako počutila, ne, ker jaz bi lahko imela vsak dan drugo najljubšo pesem od svojega dedka, ne, in verjetno, da sem se takrat tako počutila. Nisem pa čisto vseh pesmi jaz izbrala, ne, ker sem rekla Martinu pa Anžetu, da želim, da tudi ona dva kakšno izbereta. In naprimer moj fant, ne, sta mi ona dva izbrala. Ne, sta rekla, to je tvoja prva plošča in ti moraš imeti svojega fanta na tej plošči. Ne, in zdaj ga imam. Katera ekipa ti je stala ob strani? No, omenila si že dva. Kdo so še vsi ostali, ki so ti pomagali, da je ta prva plošča ugledala luč sveta? Ja, Martin Štibernik, Anže Langus Petrovič, pridružila sta se nam pa na plošči še Sergej Ranđelović, ki je bil tudi danes z nami, pa Robert Pikal. Nocoj si povedala eno zanimivo zgodbo, kar se tiče naslova te tvoje plošče Še ena pomlad, ne, bi jo mogoče zaupala še enkrat še našim gledalcem? Ja, lahko povem, ne. Moj dedek je vedno si želel pač v svoji bolezni, ne, ker je bil vedno na robu med življenjem in smrtjo, da bi videl naslednjo pomlad, ne, in v najnem zadnjem pogovoru me je vprašal, če mislim, da bo doživel še eno pomlad, ne. No in potem me je vprašal, če bom prišla na njegov pogreb. Se pravi, je verjetno vedel, da se bliža k koncu, in to je bil najin zadnji pogovor, in glede na to, da je tudi on meni toliko pesmi napisal, in tako nekako sem čutila, da mu to poklonim. Pomlite, bratje, po vitru svoje lašče, ja
Plošči prevladujejo bolj ali manj kaj ne ljubezenske pesmi, še vedno so zelo aktualne, no? Vse ta ne laže pa ne cici ban, ne? Ja, pa tudi zaljubi se v življenje, ne? Recimo se mi zdi, da govori o tem, kako hitimo in drvimo in nekako se obračamo bolj na materialne stvari, namesto da bi uživali v preprostih stvareh. Pa tudi pesem o vetru, ne, konc koncev je zelo zveni kot ljubezenska pesem, ampak v bistvu je to politična pesem, ne. Obrnite, bratje, po vetru svoje plašče, ne. A si čutila velik pritisk, preden je plošča izšla? Glede na to, ne, da stopiti v Ježkove čevlje najbrž ni bil ravno mačji kašelj, si občutila kakšen pritisk, si imela tremo, a si se kdaj vprašala, kaj mi je pa tega treba bilo, kako bo občinstvo ne nazadnje ne sprejelo tvojo interpretacijo teh Ježkovih pesmi? Jaz mislim, da gre za to, da vedno, ne glede na to, a smo v sorodu ali ne, a ne, vedno, ko se lotevamo legendarnih avtorjev, a ne, je prisoten kar velik strah, a ne, ker pač to je uveljavljeno ime in večinoma je tako, da potem publika ponovat pričakuje že vnaprej nekaj od tebe. A ne? In to razočaranje je lahko večje, kot če bi delal iz nule, recimo. A ne? Ampak tukaj se mi zdi, da jaz sem imela še poseben rešpekt, zato ker pač je šlo prav za mojega dedka in za družinsko zapuščino, ne? Ker dejansko je tako, če bi razočarala svojo družino, bi mi bilo veliko hujš kot recimo širša javnost ali pa kakorkoli, ne. Ampak se pravim, pri umetnosti je vedno tako, vedno ko se lotaš nekoga, ki je mit, je vedno težko, ne. Omenjala si družino, je sploh mogoče, da bi postala karkoli drugega kot umetnica, glede na tvoje gene? Ne vem, koliko tukaj geni naredijo, ampak jaz predvsem mislim, da gre tudi za zglede. Ne? Moj oče je režiser, ko me ni imel kam dati, me je pelal sabo v gledališče in verjetno, če bi moj oče delal kaj drugega, pa bi tudi imela kakšen drug zgled, bi se mogoče za kaj drugega odločila. No? Ampak je pa res, da, pač, da to čutam in da to tudi znam, jaz ne vem, če znam kaj drugega. No, ti si sicer ne uspešna režiserka, če se ne motim, režiraš predvsem risanke, ne? Zakaj ravno risanke? Ja, režiram risanke, hkrati pa tudi veliko gledališču. Ne vem, risanke so mi prišle na pot in jaz sem zelo vesela, zaradi tega, ker to res rada delam. Dejansko, verjetno so mi vse stvari tako nekako se pokazale, se iziskrile, ne? Vse, kar delam, no, v življenju in se mi zdi, da imam veliko srečo, da v bistvu z ljubeznijo lahko delam svoj posel, svojo službo. Režiserka si, dramaturginja, performerka, kdaj je pa se prižgala tista lučka, ko si pomislila, da boš še pevka? Vsej pravim, jaz sem že v otroštvu tako si zelo želela, ampak nekako sem tako razpršen človek, zelo veliko stvari me zanima, da sem pa dejansko šla na ure petja, je pa v bistvu ena gledališka anekdota obstaja. Delali smo mojo avtorsko predstavo Hamlet 60 minut, v kateri je vsak v svojem času lahko naredil to, kar si je od nekdaj želel, pa si mogoče ni upal ali pa ni imel priložnosti. Ne? In nekako se mi zdi fair, da če zahtevam od svojih igralcev nekaj tazga, da pač tudi ostala ekipa to naredi. In jaz sem se takrat potem upisala na ure petja. Vsi preklinamo se, da je jo, do zgore bo
bo mogoče kdaj ugledala luč sveta tudi kakšna avtorska plošča Nane Milčinski? Razmišljaš kaj v tej smeri? Ne, zaenkrat ne. Gre tudi za to, da pač da te pesmi jaz čutam tako globoko v sebi, kot da bi bile moje. Ne? In tudi izberem jih tako, da so mi pisane na dušo in tudi ta, ta besedni zaklad, ki je mogoče prav dedkov, a ne, in mogoče celo malo starinski na momente, to so vse besede, ki smo jih mi doma govorili in živeli, a ne. In nekak ne čutam te potrebe, ker če bi jaz znala tako lepo pisati kot moj dedek, bi napisala točno to. In vse, kar sem jaz napisala, kar niso bili gledališki teksti ali pa tako, na katere sem zelo ponosna, ne, vsa moja poezija se mi zdi, da nima šans. Je pa to taka ne intimna poezija, se mi zdi, nikakor si ne morem predstavljati kakšnih masovnih koncertov. Ravno v tako majhno dvorano spada, kot je ta, v kateri mi dve danes snemava. Jaz mislim, da moj idealen koncert bi bil celo tako, da bi ljudje lahko kakšen vinček popil, pa si bili še malo bližji, pa da bi bilo še malo mehkejš, pa da bi se lahko malo stisnili. Jaz mislim, da bi to bilo še lepše. Sedi mi v naročje, zunaj je sneg in mraz, in dan te manj kot noče, a tvoj obraz je topo kot pes pečenega. Omeniti morava še video spot, ne, za single Dragi, ki je zelo uspešno obšel v slovenske radijske postaje. Ne, kdaj ga boš izdala? Posnet menda je že. Ja, posnet je že. Je tudi že zmontiran. Mogoče ravno v tem trenutku, ko se pogovarjava, da že kdo zvok lima gor in da pričakujem, no, v naslednjih parih dneh. Tudi glede na to, da je malo novoletno obarvan, ne, gre za novoletno zabavo, na kateri se zgodi ta komad in potem vidimo, kaj se zgodi. Upam, da bo čim prej. Poleg vsega, kar sva prej omenjali, da si menda pa tudi navdušena bravka, ne? To drži, kaj je trenutno na tvoji nočni omarici? Joj, na moji nočni omarici je pa tandem Vesna Milek Boris Kavaca. Nisem še do konca prišla, ne, ampak moram reči, da veliko solz je bilo sploh zato, ker Boris je bil moj profesor na akademiji in ga zelo spoštujem, cenim in zelo ga imam rada, ker je včasih, ko noben drug ni verjel vame, je prav on bil ta, ki je verjel vame. Ne morem mimo vprašanja, ne, kaj želiš sebi in vsem ostalim v letu 2013, glede na to, da bomo prav kmalo vstopili v drugo polovico decembra? Jaz bi mogoče kar citirala naš aktualni singel. Zaljubite se v življenje, uživajte v preprostih stvareh. Bodite zdravi, imejte se radi. Take stvari. Nana Milčinski, hvala lepa za ta pogovor. Hvala vam. Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. 3x2nive.zarolaj.si